Tokratno predvolilno rubriko moram nažalost začeti s novico, ki bo razžalostila predvsem Marjana Šarca in njegove podpornike. Žal mi je, gospa. Zgodilo se je vem, da ste za njega. Zgodilo se je nepredstavljivo. V zadnjih dneh je namreč njegov tekmec Borut Pahor dobil podporo od dveh izjemno pomembnih oseb, ki krojita mnenje tega naroda in ki uživata neizmerno podporo vseh Slovencev. In ne govorim o pravih stricih z ozadja, dvojcu Janša Kučan, ampak o dveh ženskah, ki kraljujeta v vseh naših srcih. In tudi ne govorim o žametnih glasovih in kraljicah slovenskih src Heleni Blagne in Tanji Žagar. Govorim o Tini Maze in Mami Dončić, ki sta obe izrekli podporo trenutnemu predsedniku. Meni je žal, Marjan, to je to. Nobena bedastoča, ki si jo rekel, te ni uničila. Ni te ni uničila neizkušenost. Uničila sta te primadoni slovenskega športa. Zdaj ti ne pomaga niti podpora Broza Tita in samega vsemogočnega. Sorry, meni je res žal zaradi tega. Imam pa eno vprašanje za trenutnega predsednika. Gospod Pahor, 5 let ste bili na tem položaju. Kaj ste naredili v tem času? Če prav razumem gospoda Šarca, razočaranje nad etablirano politiko. Ki sem jo jaz s svojim mandatom v zadnjih 5 letih temeljito spremenil. Etablirani politik s kilometrino 25 let je spremenil etablirano politiko. Pa dajte nam pokazati, gospod Pahor, kako ste spremenili to etablirano politiko. Mislim, da bo to vrhunska dogodivščina. Kralj Instagrama je planil po sodobnejših konceptih. V ospredje je postavil sebe. Petrčka, daj mi malo kamero. Pahor je do prvega kroga volitev prehodil več kot 700 kilometrov. Sem kar utrujen. V bistvu sem izčrpan. Ne vem, meni je bilo ful bolj všeč, ko si delal. Drugače. A se mogoče kdo spomni Danila Türka, kako je kidal gnoj? Ne, noben se ne spomni. Ne? Ti si pa bil povsod, kjer te lahko tvoja PR-ovka prepričala ljudi, ne, da te za fototermin pustijo kao malo delati. Ne, ampak dobro, raj si prehodil celo državo. Kako pa je kampanjo preživel kamniški Carolc? Šarec na terenu ni utrpel poškodb, slabega vremena na avtobusu ni občutil. Kampanjo je prestal brez prask. Na tem avtobusu imamo vedno dovolj dela, zadnji smo skoraj padli ven, ker so bila vrata pokvarjena, tako da pot hitro mine. Marjan, zakaj se meni zdi, da se tlele not skriva metafora za tvoje politično udejstvovanje? Zakaj se mi to zdi? No, kakorkoli, Šarec je na soočenju Pahorju očitil še eno stvar. Nekdo, ki gre v obleki na sup, mora biti zelo prepričan vase in zanesljiv. Potem vsi Če se kdo ne spomni, Šarec je govoril o tej fotki z Instagrama. Je res, v Rekelcu pa vlakastih čevljih stojiš na supu sred jezera, moraš biti zelo prepričan vase, to je res. Pa malo vsekan glava, to dvoje. Opažam, da ljudje, vključno s Šarcem, čist narobe interpretirajo pahorizme na Instagramu. Pahor je mojster propagande, on vsako fotko skrije simbolizem, pa v hashtage neko poanto. Sam znati morate dešifrirati njegova subliminalna sporočila. Recimo, ko se je dal začasen tatu delfinčka, se spomnite tega? To samo pomeni, da je naš predsednik pripravljen na vsako obvezo, dokler ni trajna in gre dol z vodo. Ko objavi fotko, na kjer je on pod dežnikom, Tanja pa na dežju, to je jasno sporočilo, da bo naredil vse, da bo on na suhem. Ker država pač bolj rab njega kot Tanjo. To je državnik. Pa ne pozabimo na Pahorja, ki čaka na postaji. S tem nam hoče pokazati, da je tak kot mi. Osamljen čaka na bus, ki ga ni od nikoder. Ker se je postavil na napačno stran. Še metaforo je dal zraven. Je pa fajn, da je izven kadra parkiran služben Audi, ki ga bo pol odpeljal. Seveda ne pozabimo na tole fotko, kjer Pahor jasno pokaže, da bo vse vas, dragi državljani, nesel kamorkoli hočete, dokler ste miška mala. Kaj pa ne? Okej, Šarec, tebi torej ni všeč ta Pahorjev insta-populizem. Kako bi pa ti uporabljal Instagram, če bi bil tako v koraku s časom, recimo? Sam recimo ne bi predstavljal sebe ves čas v prvem planu, ampak bi skušal sliko kaj sporočiti. Recimo, če bi skušal opozoriti na revščino, bi na fotografijo dal kakšen takšen motiv, recimo. To sem hotel. Predsednik Šarec na sprehodu po Ljubljani. O, poglej ga Klošarja. Revež.
Predsednik Šarc bi hodil po Ljubljani, fotko klošarje na Prešercu ali pa brezdomce pod Tromostovjem. Hashtag Bogi, še dobro, da sem zdaj v vili Podrožnik. Ti, ki smo že pri tebi, Marjan, Požar te je pred časom obtoževal, da ti je en Adolf všeč. Dajmo zdaj enkrat rešiti za vselej. Kakšno je tvoje mnenje o demokraciji? Brez zveze, da imamo predsednika, potem brez zveze, da imamo stranke in brez zveze je, da imamo vse skupaj. Ok, diktator, fajn. Da odkljukam zadnjo alinejo o tvojem profilu. Malva s Pahorjem, kako bi rekel, ocenjujem, da bom vedel, koga nedeljo voliti. Kakorkoli na soočenju prejšnji petek sem bil skriti gost in Borutu sem moral nekaj podariti. Bi sedaj izkoristil ta trenutek, da 50% naših nagrad podarim gospodu Borutu Pahorju. A lahko rečem? Ta hip, Jure, imam več Viktorjev kot vi, ker enega imam doma in zdaj drugega. Vi imate pa enega, ne? To sem si malo drugače predstavljal, če sem čisto iskren, gospod predsednik. Malo mi je narodno to zdaj reči, ampak jaz mislim, da niste štekali na miga. Jaz sem tega Viktorja vam dal, ker ste največji zabavljač v državi. Tle ni dvoma in si kipec zaslužite. Ampak pričakoval sem, da mi ste v zameno dali svojega Viktorja za najbolj elegantno medijsko osebnost, ne? Ker bodimo iskreni, ne? Vaš styling je zadnje čase kaj? Tekaški dres. A se strinjamo, publika? Ok, volilni cirkus se zaključi po jutrišnjem in kolikor vem, se vas ogromno ne bo udeležilo volitev, kar je škoda. Kaj pa, če vas na volitve povabim, tako kot se povabi na volitve? Se pravi, kot nek trailer za film ali pa na boksarsko tekmo. To nedeljo. Zgodovinski boj. Borut Pahor. Marjan Šarec. Žal nam je Slovenija. To je to za ta denar. Jebat ga! To imamo na izbiro. Ampak vseeno pejte vol, da bo bolj špasno. To je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!